Življenjski cikel evrobankovcev. Evropska centralna banka in nacionalne centralne banke držav evroobmočja se vsako leto odločijo, koliko bankovcev potrebujejo, da bi zadostile povpraševanju in nadomestile neprimerne bankovce. Nacionalne centralne banke na to bankovce izdelajo. Potem, ko opravijo strog pregled kakovosti, jih prepeljajo v poslovne banke. Vsaka banka mora imeti dovolj bankovcev za svoje komitente, ki bankovce dvigujejo in z njimi nakupujejo. Ko trgovina prejme bankovce, mora preveriti, ali so pristni. Kupci pa bankovce prejmejo vrnjene kot drobiž. Preden jih sprejmejo, jih lahko preverijo z metodo otip, pogled, nagib. Bankovci krožijo med trgovinami, kupci in bankami. Bankovci, ki se umažejo ali obrabijo, so vrnjeni nacionalnim centralnim bankam, ki skrbno pregledajo njihovo pristnost in kakovost. Neprimerne bankovce uničijo in jih nadomestijo z novimi. Bankovce v dobrem stanju vrnejo v obtok. Če ostanejo v dobrem stanju, se to lahko ponovi večkrat. Takrat se cikel začne znova. Euro, naš denar.